No, torej tema današnje ure, ali vsaj začetnega dela, je um, Kršpisovci, to je romantična pesnitev. Zapomnite si, to ni kratka pesem, kot je sonet, to ni glosa, to ni kašna zdravnica, ki ima samo takih osem kitic. Kršpisovci ni tako obsežen zadeva kot roman, ampak je kar po obsegu, nekoliko daljše besedilo. Obenem, preširjeno je najobsežnejše delo, pa obenem, tako se, so se spremenili, tako kašen je dogovor, konsensus med literarnimi zgodovinarji. Da ne rečem, med preširjeno slovci, da priširjeno je najpomembnejše delo, torej najpomembnejša pesem, najpomembnejša stvaritev izpod preširjenih rok je, kar sprišavati. Več razlogov je za to. Ne? Torej, ta dolžina mogoče. Že samo po sebi opozarja na nekaj pomembnega. Čeprav, ne, če je stvar samo zelo razvlečena, vsebinsko ima nekaj teže, to in ne naredi najpomembnejše. Ne? Ampak to, da je pomembnejše, kot smo rekli, od ljubezniških sonetov, od sonetov nesreče, to je tisti o vrba, srečno draga vas domača, od zbadljivih sonetov, od zdravice. To pomeni, da ima noter eno močno idejo. Um, razumite, da se je z kojim so prispodobi priširjen zelo, uh, zelo približal nekaj, če mu rečemo, ep, zgodovinski, deloma junaški ep. Vsaj en del, kar so prispodobi, ker te prispodobi ima noter tri manjše enote, tri dele. Uh, Niso vsi enako vredni, ni to po tretjinah, ampak je najprej neko posvetilo, nekaj podobnega, kot je recimo v magistralu Primice v Juliji, potem je uvod, potem pa še krsta. Torej, ko govorimo o krstu pri savici, govorimo o celotnem delu. Ko pa rečemo samo krst. Je pa to treba paziti, da mislimo samo na en del te enote, ki jo imamo, kot so prispodobi. Oprostite, včasih ste verjetno v dosedajni šoli nekaj slišali, tako kot do zdravnicijo, so nekaj na mestu, tudi oni. In veste, da je znotraj neke zgodovinske tema, da torej je že to poudarjeno neko pomembnost. Je to, torej da smo rekli, nekaj blizu epa. Eni pravijo tak minijaturni epa. Kaj je ep? Ep je enostavno nekaj zelo po vsebini pomembnega, zelo pompoznega, zelo obširno opisanega in s praviloma iz neke zgodovine. Um, najbolj tipična epa v evropski kneženosti sta staro grška Iliada in Odisej, in oba se naslanjata na to, če imamo danes rečeno Trojanska vojna, torej nek zgodovinski dogodek, davno v grški preteklosti. Pravzaprav je bežno povezan s tem, kako so Grki šli osvajati, danes rečemo Malo Azijo, ali rečemo Anatolijo. Današnjo Turčijo, um, prišli so do obale, ali pa če Sredozemsko morje, svojih grških otokov, so pripluli na obalo um, Turčije in že prvo mesto, ki bi ga mogli zasesti, jim je povzročalo težave, nekaj tria na obali Turčije, morda. Tega, je, je bilo izjemno dobro zastražen, z močjo obseden, tako da so tam opličali deset let in ko enkrat uspejo prodreti v trojko, se zaradi tega čakanja, dejansko vojakom popolnoma zmeša, pobesnijo in vse uničijo do tal. Taka je zgodba. No, ter imate po Bogu, imate ljubezensko zgodbo, imate Sida Hila. Kot nepremagljivega junaka, ne treba najdeti njegovo šibko točko, to je Hilova peta, bolje rečeno, Hilova tetiva. Imate um, Hektorja, ki je sicer najpomembnejši pri Trojancih, ne, v drugem taboru, najmočnejši, vendar se ne more kositi za Hilovo močjo in žalostno umre v spopadu, ki je vrhunec uh, Epa, Iljada, pa tudi zelo, zelo no, katerega filma. Črnce, ki je v slovici, ni po obsegu, ne po zgodbi, približno, približno podobno Iliadi ali pa odiseji, vendar um, spominja ne, na neke junaške zgodovinske dogodke. Ne bi imel neko realno zgodovinsko referenco. Tako kot mi vemo, da Troja kot taka morda ni obstajala, vse kot je opisano veljadi ali pa je kje druge v sredozemlju. Ni nujno, da je na obali Grčije, tučijo tam, tja jo vabijo. Tja, tja je postavljena bolj kot neko turistično znamenitost, ne? kamorkoli najdete ruševine, lahko rečete, tukaj se je pač dogajal veliki boj, tukaj pač verjetno Troja. Na tak način so odkrivali Trojo, marsi kje, kajti Troja je bila uničena popolnoma, do tal, nič ni ostalo, mogoče en kamen, ali pa dva. No, na tak način je priširen. Uh, postavil zgodbo Krsta pri Savici. Kot prvo krst verski odred. Uh, ni težavno to razumeti, da danes krstimo, pa tisti, ki so pač verni, kristijani, krstijo od prvih, no, tega nečesa, celo dojenčka. No, črtamir se krsti v kasneje, a ne ko je že odraslo, prostovoljno, kot odrasla oseba. Savica je slab. Pomembno je tudi to, da ta slab, da dejansko izvir te rečice, ki danes rečemo Sava bohinka, ki potem se seveda priroda ulici spoji s svojo dolinko, ki izvira gor pri Zelencih, nad isenicami, blizu Khersonke gore. No, torej, to sta to dva izvira temu, če mi rečemo Sava. Ne Savica, pomanšana Sava, in slab, ali pa izvir bomo rekli bohinke, same bohinke. Um, in da do tega pride, ne more kar veliko pismi, uh, to se tiče na koncu pismenja, lahko kar veliko dogajanja miniti. Uh, za lažjo predstavo, ne, kako ti torej kar sprisovici izgleda, imaš ga, seveda, v celoti digitaliziranega na spletni strani, na vikij-viru. Um, kot vidite, je dosledno se upošteva to. Prvi del posvetilo v obliki soneta, matijo čopov. Prvi del niti nima, veste, jasne povezave z ostalo zgodbo. Vnotri je nekaj misli, ena ali dve misli, ki mogoče pomagati razumeti, da je širjen pogled na Kršpirakovo tveganje, kako on sam si predstavlja. Ker ti je on rekel, da je enako Črto mir, da tudi on je pokopal upanje, tako kot Črto mir misli na svojo bogomilo. Ne, torej Nekako predstavlja zadeve v neki kontekst, vendar to niti ni nujno, da je relevantno ne, za samo branje. Ker začetek realne zgodbe, tako močan, udaren začetek, je uvod. Potem gre pa v kar strugujejo stvari, nekoliko po svoje. Uvod je daleč najpomembnejši zadeva in praviloma, ko praviloma, ko spisavci upoštevamo uvod, nekaj, kar namenimo, kar skoraj da nihče ne. Bere bolj podrobno ne, na ravni srednje šole, kar sta bolj uvoti, bolj akcijski, bolj tako, e-psihiski. Um, no, to je ta delitev um, um, je od njihdaj taka, da upoštevamo tudi to, da je priširjen to dejansko sam podnaslovil kot poved v verzih. Veste nekaj, kar se pove, ne, nekaj evropskega, hoče povedati, da pač je to zgodba, vendar jo je s pesmijo, torej postavi v verzi, da to ni v prozni obliki. Danes bi temu rekli romantično pisnito, ali pa ne vem, verzna povest, zgodba, ne, poetološka zgodba ali pa nekaj podobnega. No, povest v verzi. Um, zaznamuje ne, podlaga za. Um, Krspisovci je bila smrt um, Matija Čopa, um, nekje okrog časa njegove smrti, ali pa pod smrti. Leta 35, kot tukaj vidite, ne okoliščine nastanka, jo je začel pisati in že leta 36 jo je objavil um, kot samostojno knjižico, torej ni čakal na. Zbirko, kot je to počel pri drugih pesmih, karšno je objavil v revijah, karšno ne, ampak večinoma so bile s pesmimi zbrane za. Preširjeno zbirko, ne, kjer je vse, kar je napisal, kar je bilo vrednega objave, zbral skupaj. Edino, kar s pesemici izide že leta 36 in potem, seveda, v, v poezijah, ki tudi izidejo desetletja kasneje, z letnico 47, z mečko na zmembami, ponatisnil. Kmetijskih in na podelskih novicah, tako da imamo kar veliko objav že za časa življenja. Veste, že Blagajc v svoji reviji Kmetijske in na podelske novice piše, to je pa. Pesmitev, kakor še slovenci še ne imamo, to je pa nekaj najlepšega, to je pa krasno, priširjeno delo in je, je treba spoštovati in ceniti, in tako naprej. Torej, pozabite ne, na te ideje, da je priširen bil zapostavljen, da ga nihče ni obravnaval, da ga razen Matija Čopa ni obejen, brav in tako naprej. No. Torej, posvetilo je prve predvsej zapletena zadeva, ne, ampak jasno je, da govori o. Matiji Čopu, ki je v prezgodnjem grobu, torej umrl je sredi viška moči, utopil, utonil je v Saviji, ravno tam pri Rudovlici, če se ne motim, ne. in pa, a, pravi, da se je težko od njega ločil, in pa da je ta pesem, ne, mila pesem, žalostna pesem, tudi lek, torej zdravilo. Ljubezniškim ranam. To pomeni, da tudi s pesmijo se je priširen poslovil od Julija, nekaj ti to je nastalo ravno nekaj let, preden se je Julija dokončno poročila in je priširen se neho z njo ukvarjati, mi se več vrnimo. In pa pravi, a ne srečen je ta, kdo je kot bogomila, kaj ti bogomila je verna, črto mir ni, tudi preširjen v končni fazi, takšne sorte vernik, aktiven vernik ni bil. In, a, tukaj vidite, da ne v dveh tretjinah, to so ti zadnji del soneta, ne prvi dve kitici sta krtini, zadnji dve sta tretjini. Trdi, da je tudi preširjen tako črto mir, da je pokopal visokoleteče misli. Da je da več ne upa na to, da bo imel srečo na tem, ne, da se mu želje niso izpolnile in da ni več sreče za him na tej zemlji. Ne, torej, taka zapletena misel, ampak če jo dvakrat preberete, vam bo šlo čisto gladko um, od rok. Pokopal, leteče, boličine, v mir, v torej, pokopal je vse misli na nek. Raj na zemlji, na, na srečo, na zemljsko, tuzemsko srečo, da je tako kot črto mir. Ima veliko nespolnenih želja in pa ostale so samo bolečine, in pa čaka na smrt. Torej, ta čista romantika, rekli smo že prejšnjič, romantika pomeni bejk iz realnosti, pomeni skriganost s svetom, ne pomeni ljubezni v nekem. Pred sedanjem pomenu besede, da je to nekaj prijetnega, nežnega, intimnega, ne, šampančak, ko pel svečke, nežna glasba, objemi, srčki in tako naprej. Vend, ampak je to ljubezen, ki sicer lahko do nje pride, vendar pomeni še več um, trpljenja. Ne, pomeni, ljubezen pomeni samo še novo obliko um, negativnih čustev. No, in, kar se pa uvod se, pa začne tako leudarno z vrhuncem, kaj ti mar, ali pa je to krvavi, že dolgo bi zahrhrhršali. Torej, imamo neko vojno, že tako imamo, boj ta boja je krvavi um, in res je, da so proti um, nekim hrščanskim um, vojakom, poganski, a ne nekje v. Um, Peti, šesti kitici se pojavi črto mir, še leta kratka. Ne začneš črto miren, začneš z vrhnjem, začne ki je njegov nasprotnik. No, krst pa lahko sami vidite, da gre pa veliko bolj počasi naprej. Več kitic, porabi za to, da se vidi, ki črto mir je. Um, imamo osemvrstično kitico, imenovano stanica, z zelo zapletenim načinom rimanja. In je torej čisto drugačen v duši, atmosfera in tudi dogajanje, kot v uvozu, ki so pri srci. Kaj ti krst je bolj romantičen, lirski, peven, veliko se tudi čutimo, jim bogomilo, ko se srečata, pogovarjata med sabo. Končalo se je, um, pa, ko smo rekli, s krstom glavnega junaka. Torej, prej je bil vojak, se je vojvod proti krščanstvu, potem pa v krstvu, počasi spreme. Kratka zgodba. Verjetno jo vsi poznate, v, v, v osnovi poznate, no, brez detajlov, ampak splače se vam poslušati, da veste, zakaj je to delo tako pomembno. Ne, kot prvo, postavljeno je nekaj realnega zgodovinskega prostora, to je približno čez 8., morda 9. stoletje našega štetja, Niti ni tako zelo pomembno. Torej, nekje pred letom tisoč, nekajti, okrog leta tisoč je bilo hrščanstvo v teh krajih že. Sprejeto, to vemo po dokumentih, kot so grežnjevski spomeniki, ki so jih ravno nemški duhovniki napisali. Približno taki, ta kakor še ni ta misionar, ki ga srečamo v zadnjem delu, kar so pri Savici. Zdaj, kaj še je bilo po kristijanje? Pokristijanje je širjenje krščanske vere, v tem kontekstu je mišljena katoliška vera, ampak to niti ni pomembno. Z različnimi sredstvi na različne načine. Načine, ki so zgodovinsko se ohranili kot bolj pozitivni, tako so bila sveta, Cirila, cirilin in metod, ki so tam nekje iz Soluna, ne, to je nekaj pa Ohrida, na meji med sedanjo Makedonijo in pa Grčijo, šla po koste nekam, slovenska ljudstva, ampak se nekako zgrešila slovenski prostor pod Alpami. Ne, nekako sta šla bolj na moralsko, če bi imel zemljevid, bila bolj vidna. Šla sta iz juga Balkana, ne proti severu, ampak bolj proti severu vzhodu, ne toliko proti Alpam, proti karavankam. Ne, tako da obna dva sta izjemno pozitivni, zgodovinske osebnosti. Ampak eden potem umre, to so bili res brata, ne oba, misionarja, potem drugi nadaljuje. Cirila, oziroma makedonsko je to kiril, če se prav eh, spominjam. Um, so vsi tako cenili, ne, da se po njemu imenuje pisava Cirilica, ki kot veste je temelj. Um, Bolj vzhodno-slovanskih jezikov še zdaj. Um, je pa res, da Ciril niti ni niti napisal te, ni izumil te pisave, ampak je njegov učenec Klimot-Ohridski, spet nek pomemben mož, svetnik. Iz Ohrida, ampak jo je imenoval po svojem učitelju, ne, ker, so, ker ga je tako cenil. No, kako je bilo pa s pokristenevanjem v naših krajih? Pri nas je, torej na, v moču Karantanije, ne, torej Koroške, tudi Kranske, sedajnje Slovenije, je, so prišli um, pokristenevalci z severa in so bili brez, skoraj da brez izjeme germanskega, torej da ne rečemo nemškega, porekla. Um, to kolik osemljevanje tudi ni bilo najbolj na prostovoljni bazi, a ne kajti, kot je že Valjúzor v svoji slavi, boji boji nekaj, kar skrmske omenil, ki opaste, priširen, zelo zgledno citira. Ne, on hoče vse v povod, veste, on naredi opombe po črtu, bi danes rekli, v plusnote, če razumete, kaj ta izraz pomeni, in pokaže. To, da je ta delček te svoje pesnitve, dogajanja v zgodbi, si nisem izmislil, temelji na Valvazorju in tako naprej. Ne. Že um, Valvazor je opisoval, da so se slovani tega predela, ne, naši predniki, precej upirali, ne, na neki točki pa prenehali z bojem in bolj kot ne pod prisilo sprejeli krščansko. Torej, katoliško. V respovejš, če zmeraj pohrnil neke stare običajne, tako da imate kup predkršanskih prvin, marsikaj v, v, v sedanjem v obliku. Um, kršansko, ne recimo marsikatera stvar pri Veliki noči, velikonočni zajec, nepirhi in tako naprej, so dejansko element česa prej, preteklih verovanj, poganskih verovanj. In ste tudi. Božično drevo, mi raj rečemo še zmeraj, smrečica, če ste pozorni. To so postavljali že poganja, predkršljanstvo. To je bil pač znak tega, da se dan začenja daljšati, ki se ravno zgodi okrog 25. decembra. Se veste, da je 21. decembar, ne najkrajši dan, potem sonce, par dni miruje in 25. decembra ni po naključju ravno Jezusov rojstni dan. Se pravi Božič, ampak po sedanjem koledarju, včasih je bilo to verjetno večkano obrnjeno. Gre prvič sonce nekoliko gor. Ne, te luči, ki gorijo, te lučke, ne, danes bolj kot ne utripajo, pa so vse bolj kot neplastične, ampak niso to. Opozorijo na to, da ta svetloba, ki bo prišla na vid, da se svet ugaša, ni več, da je vse v temi, svetloba je skoraj da ni. V malu bo prišla nazaj. In seveda je tudi velika noč postala neuralno, pa včasih, veste, ko pa je bila ta pomlad pride, ko božič, torej praznik luči, sonce začenja ne, se vračati na severno poroblo. Vsi ti prazniki so vezani, ali smo mi, ki smo na severni polovici e, zemlje, na jugu je obrnjeno, ker ima zdaj poletje, ne, ampak mi gledamo tako, ker se nam sonce jeseni umika, gre če dalje bolj na jug, potem pa se bo seveda prišlo nazaj k nam na sever, ki je tako, kot se zemlja obrača. To torej je, hočem povedati, da velika noče, pa ravno v pomladnem času, ne, pa tudi realno pride. Toplota, ne daljši, res občutno daljši dnevi, že začetek um, s, um, taljenja, ne, torej konec zime, kot letnega časa. No, um, torej, Popotnevanje je zgodovinski dogodek, tudi nekaj realnih oseb, ne, ali v Huniji je dejansko danes bolj branje kot Vltunk, kaj ti marajo v resnici knes Hotivir, ki je. In ima sicer nekaj, mislim, slovanskih korenin, pa ki je bil ta nemški poveljnik, um, ki so ona dva, ki sta nekako um, bila glavna za boje proti uh, Pobanom, proti slovanom. Tako, no, in pa, na drugi strani ma, pa postavi uh, priširjen, fiktivnega, enaka Črnomira. Trden, da ni še črnomir, kdaj je bil v slovenski. Pretekli zgodovini, ampak takoj v tej šiširjeni zgodbi je izmišljena oseba. No, in imamo nekaj bojev. Um, Priširjen se zelo spretno poslužuje pesniškega sredstva in imenovanega pretiranje. Ampak uh, hitro se izkaže, veste, da je. Boj neizenačen, da bodo Nemci, torej Germani, ki širijo krštavce, prej slabo zmagali, a ne kaj ti um, zmanjkuje, poganske vojske. In Črnomir je zato eden od zadnjih, ker so drugi že ali mrtvi ali pa so se že po kristijanu, torej so se nehali bojevati. Ne? In zato je zanimivo, da on podari. Da je najmlajši medjunak črto mira, starejši, bolj izkušeni so že umrli. Na njem je, da ima še zadnjo četico, katerega števila ne izvemo, vemo pa, da je zelo majhna, kaj ti Vlkunova vojska šteje devetkrat več moža. Ne, že torej jasno, da je nekakšna nesorazmerje. Ne vemo številk, vemo pa, da je devetkrat večja množica ta, ki je germanska, torej Vlkunova vojska. Um, Črnomir je zato zelo pameten in beži. On ne bo na kojnem začetku se bojeval, niti noče se bojevat. On zbeži in upa, da mu bo kdo od njegovih, torej boganov, slovanskih bojevnikov prišel na pomoč. In tako se neke do polovice. Voda, zgodba odvija. Um, oni so objeti na nekem gradu, in tudi to je realna zadeva, ajdovski gradec, to je grad, v katero še vedno, še danes vidite, ob, na obali Bohinjskega jezera. Um, Zunaj so pa vrhunski vojaki postavili vojsko. Ne? Torej, imate nek motiv, podoben tistemu iz stroje. Za obzidjem si varen, ampak si obkoljen, hranen je na pretek. Voda je zaradi dežja, ne ker nismo v sušnih krajih, ne deževnica ni težava za pitje, pa ta občutek utesnenosti. Oni so le na oskrom prostoru, veliko jih je. Pol leta, minevajo, vsi žinori, bi radi šli ven, nekaj pa znotraj. So pa postavljene straže, šotori, noči, danes služijo. Mi se ne moremo predstavljati, kako je veliko, kot je že prej rekel: lahko imamo vojske izjemno veliko, ki to pomenijo, da je znotraj, nočejno, nočejno, zelo zelo zelo. Ko črtumirimo, vojako in zmanjka hrane, jih črtumir, in to je najpomembnejši del pismitve, postavi pre. Pred izbiro, to je zelo zanimivo, oni jim ne bodo ukazali, naredite tako, kot jaz zdaj pravim, da se rešimo iz tega kaosa. Oni, veste, postavi pred izbiro. Motivirati hoče z nekim govorom, veste, na tak zelo spreten, retoričen način. Torej, vi lahko veste nekomu, da ste dve, dve možnosti, dve možnosti izbire, no? alternative, ampak. Če vi želite, da nekdo izvere to, kar vi hočete, boste vi to postavili na drugo možnost, torej, vi morate postaviti dve možnosti. Sicer enako vredno je, vsak lahko si izbira, kot je to, in svobodna volja. Tudi, viste, nekdo, naprej, Pak, če vi ste dobri govorci, kar je črto mir bil, ko se ga je preširno dobro zastavil, je sicer na videz nam postavil dve izbiri, ampak na tak način, da je to, kar on želi od vojakov na drugem mestu. Ne? Kaj ti ono jim najprej reče, fanti, moj zmantel nam bo hrana. Čakali smo na podporo, na ne, neko pomoč, ne, da nas bo nekdo prišel rešiti, osvoboditi, temoči ni bilo. Um, le malo vam jedila, je jedila, brati, hrana, zmanjkalo nam je hrane, že na koncu smo živci, pol leta je minilo. Če kdo hoče sam zapustiti, se predata, ne id v oddajo. Priznati poraz, nekaj, kar ostane tukaj, ne branimo, um, in poljem pokaže, kaj bo, če bi se oni predali v Huni, bi preživeli, vendar jih čaka suženstvo, zapor, lahko nekaj večkrat trpinčenja, ne bo veli hrane in tako naprej. Ne bodo živeli v miru in ne bodo živeli um, človeku vrednega življenja. Ojem pa pokaže drugo idejo. To je ta zadeva, ki sem rekel, da želi, da bi oni sledili. Namreč to, da nekako uspejo zdaj le pobegniti zgradu, kajti to, kar noč, torej čas, ko jim to spregovori, je ravno najbolj nevihtna noč vsega pol leta, kar so oni na tem gradu. Razumete, da je napačno si to predstavljati, da jih on povabi v boj. To je popolnoma zgrešena predstava in črto mirnikoli. Se noče bojivo, on bi zmeri zbežal. Seveda ve, da je devetkrat večja množica izunaj, imajo šans. Druga zadeva, ne, če ste me dobro poslušali, vam bo logično. Če bi se on, kot bojeval, bi se bojeval na začetku tega srečanja z vrhunom, pol leta prej, ko so bili še močni, čili in zdravi in niso bili pol leta ujeti. No, ne Nebene bo pol leta hiro ob vodi na enem oskem, nagnetem prostoru, da si vas žučno že rezervav in psihično na dnu, pa potem reko, zdaj pa na moč, ne, ne? ne gre tako. Ne? On jim reče. Zunaj je nevihta, vse grmi, treska, izjemno močen vihar, je, neurje. Verjetno, ko Vahunovi vojaki ne stražijo, verjetno so se skrili v svoje koče, da so že koče ne več otorjene. Občasno so bili zunaj, samo meč, kar manjka, dogostoj, da jim danes bežati. In ker jim to dvoje lepo predstavi, in potem ob tem drugim načrtu predstavi tudi to lepo idejo o življenju v svobodi, veste, eno strda, ki je priširjen te nacionalne misli, ki jim danes lečemo, pač slavizem, pač slavistična ideja. Naravne svet, otroka, slišiš slave, tje bomo našli pot, kjer nisi novi, se prosti voljo, verjame postave. Torej, našli bomo svet, zbežali bomo tja, kjer bomo, bomo sami živeli. Tako kot želimo, ne pa da nam v valku nasiljuje krščansko vero. Slutek je ferm, črto mir, da, da se zaveda, da morda um, to, ta rešitev, to, ta njegov beg, da ima nekaj. Tveganja. Morda bo prišlo do spopada, morda, morda bomo umrli medtem, ko bomo zvežali. Tudi to, njemu ni problem, ker reče: Manj strašno je umreti, manj strašno noč črne zemlje krili, kot so podzemni slovesnici, živni dnevi. Torej, bolje je biti mrtev, umreti v spopadu, če bo do njega prišlo, kot pa da nas jo jamejo in da smo zasužnjeni. Kar seveda ni res. Če si ujet, lahko boš morda zbežal, morda bodo te spustili, morda bo nekdo ujel tistega, ki je te ujel in boš potem ti prost, ker boš v političnem zaporniku. Take debate imamo ponovadi v prirednem pouku. In se kar na prvo žogo vsi, prosim, fanti rečejo, da ja, je res, da je bolje, da umremo. Paimo skupaj, nima smisla živeti, pa biti zaprt, pa ujet in tako naprej. Pa polne meč, ko se pogovarjamo, le spoznajo, da kdo bi šel direktno v smrt. No, in zdaj ni več veliko zgodbe do konca. Bom zelo kratko, pojedernato pojasnil, kaj se je zgodilo. On je v tem govoru uspešen. Črtenir, vsi vojaki sledijo, smo rekli v beg. Ampak preširjen je bil tako pameten, tako dobro se stavijo zgodbe, da mimo grede reče: Vsak si je pa kljub vsemu vzel svoje orožje. In to je ta ključni moment, kajti takoj, ko bodo otvorili vrata, da bi zbežali iz tega gradu, kjer so bili pol leta ujeti, se pred vrati pojavi celotna Velikunova vojska z vso močjo jih zajame, kajti isto noč, isto uro, isti trenutek. So vrhunovi vojaki hoteli splezati k njim notri. Ker so tudi oni mislili, da se njihče ne straži, sej so šli v črtu, mirovi, domo spada. Torej, črtu mi reče: Vrhunova vojska je verjetno se skrila, ker je tako neurije, Vrhunova vojska pa misli, da so črto mirovi v nekem pripravljenosti, ker je tako strašno vreme. Ne. No, in tako imate potem tak lep, res evropski opis spopada, ko ne pri oskih vratih. Kakršno so nagrado, pri obzidju, nekaj hočejo ven, devetkrat večjo množico, pa pridejo noter kot en hud urnik, vse podre. Ne, in tako naprej, v nami je strašen boj, ne boj, mesarsko klanje, nekaj ti pride res do hudega spopada. Tudi zato smo rekli, da je pol leta bilo čakanja in so se da vsi divaki tako bolj adrenalinsko nastrojeni. Zdaj pa prili, da se pa izkažeš, in potem se boj nekako. Priseli ven predgorata in tam so naslednje jutro ne, ta grobna tišina. Ne, tudi to je zmerno upisano v dobrih zgodovinskih epih, dan po bitki, torej jutro po bitki, izmeri tiho. Ne, ne zaradi tega, ker bi ljudje spali, ne, ampak zato, ker so mrtvi, ne, ta grobna tišina je, ker so. Vsi črtomirni vojaki umrli, ne, ravno zato, ker je jim to predlagal. Če bi bili ujeti, bi morali verjetno preživeti, kakršen na koli način, želi, ali pa bi jih umrlo, pol ali pa kakorkoli že, pa rekli smo: Pripravili jih v Bek, ampak vsi imajo s sabo orožje, ne, zato so vsi umrli. Zelo dobro so se pa pojevali, kajti tudi na strani Vlachunove vojske, torej a, tega. A, Tudi na strani um, kristijanov je mrtvih več kot polovica, tudi res tako močen pokol, da je prišel tole noč. Črto mir je pa zbežal, že sredi boja, ne? kar je najhujša predstava, ki jo lahko poveljnik naredi. On je bil odgovoren za svoje vojake, ampak jih je zapustil. Torej, preživi zato, ker jo je odsporil stran. Seveda, čez. Podrobno, če imate mečkens predstave o kako je delo zgrajeno, veste, da mora Črtu mir preživeti, kaj ti čaka na še tretji del pisnitev in to je Krs prisavicija. To ni presenečenje. Ne morete imeti Krs prisavicije brez glavnega junaka. Ne, torej ni presenečenje, da Črtu mir preživi, ampak to, da preživi na tak mečkens boječi način, ne, on pobegne iz boja, ker je to grdo, pač to naredi. Um, Oni on pa vse zakuhajo, ker je bila to njegova ideja, da zbežijo ven z orožjem. Um, no, in tako se konča ta uvoda, ne pravim, tako spretno gre iz tega polletne zasede do te noči, potem pa še kaj naprej, da seveda se potem vse v tem spopadu izkaže, in to je. Tleh je bil priširjen mojster, no, vedel je, kako delati epsko poezijo takih razsežnosti, nekaj velikega, neko spopad, skoraj dosledno se drži zgodovinskih virov, ne? torej del oseb je realnih, zgodovinskih, um, imamo to okolico Bohinjskega jezera, ne? tam se stvari dogajajo, tudi zgodovinsko čisto autentične. Um, in um, Potem pa v krstu na zadnjem delu, pa je stvar čisto enostavna. On najprej misli na samomor, ne more se odpustiti, da je izgubil vse vojake, vedno je poražen. Potem malo spoznaj, da nikogar več ni, ki bi bil še pogana, ne, da so se vsi pokristjanili. Spomni se pa na bogomilo, na svojo vasico, on je bil z njo po, neporočen, zaročen. Ona je bila svečenica, boginja žive, a ne boginske, boginje ljubezni, eh, podobne Veneri ali pa Afroditi, ne, iz, iz rimske oziroma grške mitologije. Um, Sreča nekega ribiča, ki ga potem peljete tja bolj k slapu, savice ne, um, in dogovori se, da se boste z bogomilo srečala. Bogomila je medtem postala kristijanka. To je prva zadeva, ki. Črto mirja preseneti in užalosti, kaj ti bogomila pride v spremstvu duhovnika, ko človek v Črto miru to vidi, tega duhovnika, tako jih hoče zagrabi za meč. Ne, on ima to instinkt te vojske, tega vojaškega principa. Duhovnik predstavlja krščanstvo, vrhun predstavlja krščanstvo, ker širi krščansko vero z ognjem in mečem. Torej, treba, torej vsak kristijan je moj sovražnik. Ne, ampak, pol, ko vidi bogomilo, Živi se v vse, hočejo objeti. In že takoj se mu Bogomila, tako izobiema, vnem kaj zmakne. Jaz sem kristijanka, ta človek me je krsti, tako so tudi vse ostale. Tudi ti je čas, da se odpoveš. Te izmote, tudi tukaj je čas, da se zdaj tudi ti. Krstiš. Črto mi je najprej rekel, da je to prav, tukaj treba zneti to dramatično stopnjevanje, razumeti, nekaj je priširjeno poznavno. On je rekel, draga moja bogomila, ni problema, krsus bom, kdaj se bomo poročili. Potem še lepa zve drugo, velikojšo zadevo. Um, bogomila ne samo, da je sprejela verop, sprejela je tudi zakramen celibata, kajti postala je nuna. To je pa zadeva, mimo kateri je ne nekaj rešeno, nekaj enkrat. Zavezan službenju Bogu, ne kot duhovnik, kot um, menih, kot nuna. In tako naprej, um, samo od cerkvene poroke več ne more biti, ne, ne moreš šiti ven iz te zaobljube, večna je. Razumete, da je to najhujša zadeva, ki se lahko črtem Juriju zgodi. Kdaj sprašujem, da je to? Kaj pa, če bi bogomila našla drugega človeka, ne, drugega partnerja, ljubimca, če hočete. Najmanjša težava, črten mir tu zve, on je seveda je, je bil, prišel do tistega človeka, ne, ga premlati v na, na živo in mrtvo, ali pa še celo ubil, potem šel domov, mogoče se skregot tudi zbogumilo ali pa jo proste, ne bi bil problem. On, kot je, znati to rešiti. Proti temu, da pa. Bogomila postala nuna, ne, torej, da je simbolično poročena z Jezusom, kot so kdaj rekli za nuno, da so, potem pa ni rešitve, ne, ne more. No, in kar Črntu mir vidi, da je poražen na vseh območjih svojega življenja, da je izgubil vojsko, da nima več nikogar, ki bi bil um, še pogrbjerske, torej starostovanske vere, da je <kluh> očitno izgubil tudi. Svojo zaročenko, bogomilo, da se ne bo sta mogli nikoli poročiti. Ga bo bogomilo pripravi v to, da bo tudi on sprejel vero. Kar pomeni, da veste, ostane samo še krščanstvo. Tudi on bo postal duhovnik, še več kot to. On bo postal takšne vrste duhovnik, da bo šel kot misionar naprej širiti vero. To pomeni, da se popolnoma poistoveti ravno s krščanstvom, ki je, bode pozorni na to ironijo, ne, krivo. Njegove žalosti, njegovega poraza. Zaradi krščanstva imamo splošno vojno, zaradi krščanstva se on ne more poroči, zaradi krščanstva so njegovi sovojiščači umrli, in tako naprej. Torej, Krščanstvo je krivo za njegov poraz na vseh nivojih, na vseh elementih in s krščanstvom se on poistoveti, ker tudi on postane duhovnik. To znamo v zadnji kitici tega krsta, torej zadnjega dela, kar so pri srci. Zdaj, um, do krsta pa pride zato, ker bo gomila rekla: tukaj imaš slab, tukaj imaš duhovnika. Dajmo kar tukaj upraviti krsto. Pri mislih se bo krstil tja, kjer bo postal duhovnik, ampak ne, ne bo gomila mu reče: kar zdaj tukaj le pred mano se boš krstil, tako da dejansko ga ona prisili v ta. Krsta, no in tako se konča najpomembnejše, širširšnjo delo. Ne? Na prvi pogled morda ni čisto očitno, da je to pomembno, ampak res, sploh krsti izjemno obsežna zadeva, zelo, zelo oblikovno zahtevna. Um, in tukaj, le, kot vidite, te zadnje kidice kažejo črto mirja v tej fazi, kot smo rekli, je žalosten. Joka, um, moče objame um, bogomilo, zani se boste vedela. In tako naprej. Um, Odpovesi vsemu premoženju. To je zanimivo. Odkud bo v starih časih, kdo postane duhovnik, bo cerkev skrbela zanj. On ima lastne lastnine. In Bogomila reče, da ne bom zaskrbljena, a si res se krsti v ali ne, ne. Preden greš v ogled čez goro, zeleno, se pričo meni, da je potem zdonjenje. Tukaj je že, ker so vsi sprejeli vero, lahko tudi preširom korabi izraz, da je če, recimo, stara vera napačna, zmotna, nova vera, pa prava vera. Pravem, sam. Preširjen tega mnenja, ne deli, tudi črto mirno. Vi ne morete reči, kje je vera, ki je prava. Nobena vera ni prava. Danes je, upam, da vsem jasno, vsem je, v kaj verujete, če v kaj verujete. Tako to je to ipo ponoma zadeva. Tukaj smo v zgodovinskem kontekstu, sredina srednjega veka, ne pa kristjanevanje in seveda je. Krščanstvo um, nadomestilo pogransko vero, ne, kar, kar koli to že simbolno pomeni. Ne. Dokler te posveti, kar se zamudi, voda je blizu in duhovni tudi. In se vidi, čeprav priširen, ni bil tradicionalno veren, tako deklarativno, da bi hodil k mašiji in tako naprej. Je imel te uh, religiozne stvari predvsej jasne. Ne? Zato, ker imel, imel je imel hrščansko, katoliško izobrazbo, tudi veliko njegovih stricov je bilo duhovnikov, mogoče veste, detajli iz njegovega otroštva. On je konec osnovne šole in je preživel pri um, živo, pri ja, živopniku, v rimnici, ki je bil njegov stric. In Še na smrtni posteli je rekel, ne, joj, da je jaz naj ne bi nekoli v ribnico šel, in ni popolnoma jasno, kaj s tem mislijo. Ne. Se mu je kaj zgodilo pri tem duhovniku, ali samo mislil, da je bilo to problem, da je potem šel naprej v šole, ker ti bil odličnjak, ali se mu je samo še nekaj neprijetna zadeva zgodila, pa nima veze z duhovnikom, z njihovimi zagljubjenimi celibatomi in tako naprej. No, Skratka, ta ribnica. Ta, Poklic duhovnika, ki je bil pogosto pri priširnih doma, tudi mama priširnova je um, najprej položila upaj, da bo prišel na duhovnika, pa so jo pripričali, da ni ravno pravšnji. Zato um, je torej um, vedel, da so stvari. Povezane z vodo, neka ti slab ali pa izvir vode, nekaj, kar pada naopično dol, veste, ima posebno duhovno težo. Ne, neka posvečena voda, kot da bi padala iz rajja, da bi bila že sama po sebi žegnjena, kot bi danes rekli. Ne. No, in tukaj sta dve, zadnji dve stanci, osem vrstičnici, močev to prošlost, črto mir dovoli z, torej z duhovnikom, bliža slabost vsej svetovici, molitve svete Mašnik, on z njim moli, v imenu. Krstiga svete trujice, kot je to, ne? dejansko kar se naredi na način, da nekdo, pravilno je duhovnik, ni pa nujno, dejansko lahko katerikoli kristijan, za blagoslene vodo naredi, ta performativen, prekriža človek in reče: Kršite v imenu očete in sina in svetega duha. Ne? Tako kot je tukaj umenjeno v imenu krstiga svete trujice, še nekaj molitev je. Tako, ne? um, Ampak pazi, črnci miro, da se to spremlja v oči. Zdaj, on znotraj ni jasen, pomeni potiho, na glasu se samo dela, da moli. Črnci miro, bolj kot ne. Um, dvakrat je pojasnjen, kako vse v moči dela. Ne? Nekaj, nekaj čudnega je v njemu, ni več ravno najbolj privilegiran človek. No? Na, to ponovadi um, interpretiramo na način, ki je veliko. Črnilo je prižgati tega, glede konca, kar ste pri srci, koliko je zdaj ta, ta krst autentičen? Naj sploh prostovoljno, na karkoli že, da Črto Mir ni najbolj vesel tega, oziroma da, ni, da je bolj kot ne to dela zato, da bi ustregal. Bogomili, ne toliko iz vlastne volje. No, ampak, kako rekoč, motiv je veličasten, je versko čisto pravilen. Ne? V imenu krstice, svete triice so na kolenih, kar jih je okoli, torej na kolenih, se od veselja svetovne obraz device, ki je bila podpora vere krive in upravljala službo boginje žive. Torej, to je mišljeno sedaj bogomila, ona je vstala devica, ne, kot se zelono spodobi, pa se preblja. Svečnica boginje ljubezni in blaja v templu. Lahko si predstavljate, kaj to pomenilo v slovanskem svetu, v podganskem svetu. Ne? Kaj bi bilo danes najbližje templu, kjer se čuti ljubezen? Ta prava, telesna, fizično ljubezen. No, ampak to je obrnjeno v hrščanstvo, ta svetnica boginje žive, postane um, nujna. No in kaj se zgodi, ščrtujem, gremo v uglej, kaj ti tambi, sedaj škofije, ali kaj že, ne crkvene uh, ustanove za um, to karantanjo in za slovansko deželo pod Alpami. To je danes kraj v Italiji. Razlagajo, ko pridejo v Akvilaijo, mu svete pisma proste zmote, vsake, postane mašnik, to pomeni duhovnik, župnik, v prstih umrejo nekdani upi. Spet pove, ni ravno najbolj vesel konec, umrejo nekdani upi. Ne piše, da jih je ena domestija, bogomila je vesela v krščanstvu, ona je rada, nuja. A je črto mir tak, ali je to samo zato, ker mu ni drugega preostalo, bolj se nagibamo k tej razlagi. Torej, postane mašnik, v prsik, mora nekdanje upi, med svoje rojake slovence gre in dalej čez njih mejo, do smrti tam preganja zmotoblake. Torej, to je misionarska služba, ne duhovnik, ki širi vero, si mu reče, še danes misionar. Domuj bo gumila, šla lahko četi, in čeprav se nista videla na svetu. Tako žalosten, relativno žalosten konec je to. Ne? No, ampak, um, nas čaka um, ta del iz uvoda, ne meč, ko bomo na tej strani, priporočam, da si tole kratišite in kaj označite. Prej smo pogledali, če se spomnite, so netni venec, tole v teh vaših gradivih, zdaj bomo pa pogledali, kaj se kaj zgodi v tem najpomembnejšem odlomku iz um, uh, uvoda, kar so prisavice. O srednji del. In kot vidimo, imamo tako kratke tercene, zvižžnjo Rimo, ne, drugačne vrste kitice um, kot uh, Krš, torej zadnji del, ki se prišilici. Šest mesecev moči tla krvava reka. Ta le krvava reka pomeni bitka, traja šest mesecev. In to je eno od treh pretiravanj, eno je bilo prej, eno pa je še na koncu, pretiravanje je tole. Pa zato, ker. Hoče z takim močnim, intenzivnim pesmiškim strengom pokazati, kako intenzivno poteka boj, pretiravanje. Um, in pa da je minilo šest mesecev, odkar so oni na uh, tem gradu, ne, kjer so ujeti. Slovenec jimori slovenca, brata, kako strašna je lepota človeka, vsklik je to. Neka umestna ideja. Ne? Kako so ljudje zaslepljeni, da so se šli med sabo vojvati? Ampak, vidite, to idejo na začetku ne, je vrhun proti Poganom, torej slovanskim ljudstvu. Nemci proti slovencem, ali pa slovenom, Germani proti slovencem. Zdaj pa je pol leta minilo in vojna je postala bratomorna vojna, nekaj tiš slovencev, že moreš biti slovenc. Torej, zdaj so se ljudje, ki so spremenili vero v krščanstvo in so slovenskega porekla, že obrnili proti svojim bratom, prijateljem, sosedom, znancam in tako naprej. Tako. To je ta vzklik. No? In pa naprej, te metode. S katerimi je hodil vrhun v grad, ko niso več sekali in lopata, na vse načine, da je neki sekal, izkopal, rov, ki je zgraden, in tako naprej, jih mogla, lakota, ne primagljiva, priti odpreti grada, trdna vrata, lakota, po pol leta pride do tega, da ni več hrane. No, in zdaj pride ta najpomembnejši del in to je črto mirov, ki kot vidite, traja od tukaj pa vse do. Tukaj le. Ne? Kar nekaj kitic bo črto mir povedal, to, kar sem prej rekel, da je neke vrste motivacijski govor. Dal črto mir jim reveze zakriva, mišljeno je, da je revščina, ne slabega stanja, bede, bi lahko tudi rekli, mnstrebe. Torej, tu to ni dobesedno reva, ne le boje, da je revščina, ne slabo stanje. Besede, te tovarša, reče zbrani. Ne meč pregnala bo na sreča kriva. Pomeni ti misli, da smo imeli kriva sreča. To je tako eden od znamenitih prišljeno-vih um, nesmislov, ne? oksimoronov bi danes rekli. Uh, prijazna smrt, temna zarja, kriva sreča, uh, zlobna sreča. In tako naprej. Ne? Le malo vam je jedila, brati, hranim. Ponoma logična beseda, sporočilo hrane nam bo zmanjkalo. Branili smo se dolgo brez podpore, spet čisto v redu, nihče ni prišel na pomoč. Kdor hoče se podati, mu ne branim. Torej, to je ta ideja, ne svobodni ste, ne bo vam rekel, kaj narediti, lahko sami greste ven. Ampak, ampak, ampak bote pozorni, ne, ta le kitica, ki sledi, je na tem, ne bo vam nič lepega, čaka vas nič lepega, ujeli vam bodo in zaprli. Kdor hoče vas dočekati, temne zore. A videti, tako kot sreča kriva, je temna zora, ne? ta nesmiselni izraz, zarajen je ni nikoli temna. To je priširjen umen, da se pomeni tepe, zora, sonce ustane, se blešči, je vse v moči svetlobe, ampak temna pomeni kontratemu. Kdo hoče vas očekati, temne zore, ne prostor, ni živeti nočem enake, ne brani mu ali jutra čakati more. Seboj povabim druge vas je unake. Vaz, v katerih hramus se vplniti noče. Torej, že postavi stvar proti, pašte, in to, kar jim tle predlaga, torej, to je prvi plan, lahko se predate, ostanite tukaj. To je pa zdaj drugi plan, za katerega navija sam črto mir in že tukaj, v prvem verzu, se vidi, da jih je označil kot junake. Če prvo jim je reče, da jim samo zbežati. Noče, da pride noče in stresa ogromno oblake, in reče, unaki, da je tako jasno, da želi, da bi naredili to. Da, da ne bodo ostali tukaj, ampak da bodo zbežali z njim, kaj ti imenuje jih junaki, vi, ki boste šli z mano, ste pa junaki. Ne? Vas, katerih hrama se je vplaviti, noče. Temno noč, zelo smo imeli oblake, soražnik se je podal v svoje koče, le majhen prostor, te do kočččave, to noč nam jo doseči je mogoče. Torej, jasna je ideja, da zbežimo. Zdejmo v tej noči, tukaj in zdaj, ko ni nikogar zunaj, da je soražnik verjetno v svojih očeh, in ima je dokaza na govorivih, da bi zbežali. Ne, ne, da bi sešli bojevit, oziroma da se Veselj, bo še v sredi noči, po pol leta stradanja bojevit, ampak zbežimo. To, kar pa zdaj sledi v teh dveh kiticah, torej konec tega govora, ne, je pa vsebinsko najpomembnejša zadeva. Um, Ker so pri savcih, tale misel je zmeraj pripisana tako ležeči pisavi. Ne? To ni neka tehnična napaka, tole je namerno napisano na tak alien način. Naravne sveta otrok, ki sliši slave, namreč ta misel je pan-slavistična. To je ki hoče nekako povedati, malo je čudno prevedeti v nemški izraz pripadati, a ne hoeren oziroma geheren. Sliši slave pomeni, Pripada slava, ne slava. Torej, otroci slave so njegova dobra um, prispodoba, metafora za slovanske narode, kot nekaj soort otroci. Ne, um, in um, to, kar je v tem, um, v tem verzu pojasneno, pomeni, da prihodnost sveta, veliko sveta, ne, pripada otrokom slave. Torej, Otroci slave so slavi ali pa slovanski narodi. Nekaj podobnega ima tudi v zdravnici. Smo rekli: odrok, kar je pa slava, vsi naj si v roke sežejo. Veliko sveta, lepa bodočnost čaka slovanske narode, če bomo le mi uspeli zbežati. Prslavizem je bila ideja. Živela v začetku 19. stoletja, pod tem, da bi vsi slovanski narodi imeli neko skupno deželo, neko skupno, skoraj da državo, da bi se sami med sabo. Povezali, kot so se slovani, mogoče pač nekajčasneje, vsej južni slovani združili v Jugoslavijo, ali pač nekaj podobnega. Ne? Do te ideje, da bi bili čisto vsi slovani, torej od Alp do Vladivostoka, kot si rekel, že vodi, torej do Rusije, pod eno državo ni bilo. Ampak če bi bili, bi bili izjemno močni. Poglejte si, recimo, Sovjetsko zvezo, to je bil nek taki rezultat pan-slavizma, kako strašljivo, ogromna dežela je to bila. Že sama Ruska federacija je izjemna, Sovjetska zveza. Pa vem, da je eni od vas slišali za to, da je bila dejansko res skoraj več kot tretjina planeta, ne, ena država, da je jo obvladati bilo nemogoče. Torej celotna Ruska federacija, plus vsi Uzbekistani, Tačikistani, Kazahstani in, in Ukrajina, ne, ki je tudi, kot sami veste, izjemno velika država. Pa še te baltske države, a ne pa Estonija, Latvija, Litva. Torej, uh, svet pripada otrokom slave, ne, mi pa bomo v pan-slavizmu um, zasedli lep del sveta in čaka na slava. Prihodnost, kajti našli bomo pot. Tja, kjer eh, slovani, torej sinovi Slave, ne, si bomo prosti izbirali, in vero, in postave. S tem je mišljeno vero, izbira religije, in pa dejansko zakonodajo. Ne, zakoni so ustava, zakon in tako naprej. Zdaj, seveda, mi si sami ne izbiramo, katere zakone bomo poštevali, kateri ne, ampak imamo poslance, da za nas to izbirajo. Še vedno imamo svobodo zakonov. Če vi ne morete reči, da danes boste upoštevali, da se vozi 50 po 50 centimetrov, jutri pa, ker se vam hudi, pa, da ne boste upoštevali in izbirali tega zakona in vas je vsi ne smejo kaznovati. Tako ne deluje. Imamo državni zbor, kjer se to v imenu ljudi v demokraciji izbira. No, in to je ta ideja, ki sem jo že prepovedal, da morda bomo umrli, ak pa nas klonijo nam smrt bogovi. Ne, ti bogovi, bojte pozorni, so pan slavizem. To so še, ne, politeizem se upravičiujem, politeizem, torej vera v več bogov. Ne, tega pa krščanstvo, skupaj z judovsko in um, muslimansko veroizpovedjo, uh, seveda um, že je monoteizem. Ne. Politeizem je vera v več bogov, in s, uh, starejše religije so bile pretežno politeistične. Politeizem, bom večkano lepše napisal, toliko je teh izmov, da se kdaj tudi meni večkano. Ki zameša politeizem. Poli pomeni več, kot polimer. Moram strašno noč v črni zemlji, krili, kot so pod svetlimi, so še nevidni. Od tega je bolje biti pokopan v črni zemlji, kot pod, pod svetlim soncem, ostati živ in v službštvu. Oni je v tem govoru uspešen, to zveni iz tega, da rečejo: takoj, Ne zapustite nobenega v tej sili. Mauči, orožje svoje, vsak si vzame, strahljivecev celem ni imel številne. Torej, vsak vzame orožje, to je zelo pomemben del za to, kar sledi. To veste. Ne? Brez orožja bi bili, kljub samo, verjetno preživeli, čeprav bi bili zaprti. Ne? Ampak nihče se ne boji, ne vsi bi bili pripravljeni. Ampak pravim, ne na boj, boj bo neprečakovan, pripravljeni so na beg. Močil, ne, ne zavestno, vedno ga vsi silijo, vsi grejo z njim v beg. Ko pa odprejo vrata, v nami se strašen boj, ne boj, mesarsko klanje. Najbolj skoraj da ponudila. Um, uh, Ponoradil več, ponaredil misel, ki seveda ponovno pretiravanje. Torej, tako hud boj bo, da se ne bodo samo ubijali, ampak se bodo krkljali. Ne? Torej, kot nekako v resnici, ne? ko se sekira truplo razčitverje in tako naprej, torej pretiravanje, ki je zelo dobro. Um, Zelo dobro postavljeno v sam kontekst uh, celotne uh, pestmi, boj, ne boja, ne? zanika nekaj. Prišlo bo do strašnega boja, o ne, to ne bo boj, to bo mesarsko klanje. Torej, to dejansko deluje kot stopnjevanje. Klanje je več kot boj, kot borba, stopnjevanje. Ne, kaj ti je tudi vrhun, je pričakoval, da bodo oni spali, a ne. Torej Drugi ga so presenetili, prelesti misli v zide grada in ponevedo na planeti na nje. No, in tako se tale res dober odlomek konča. Rezultat sem vam povedal, da žal vsi umrejo, tako je pač zgodba, kot se jo je predstavil, zamislil, priširjen. Um, Zapomnite si to tridelnost, ne, ki ima svojo logiko. Posvetilo Matiju Čopu, ravno umrl je. Njemu, že iz tega vrnja je jasno, da bo Čopu, ki je seveda priširen, ogromno pomagal, mu predstavil, kaj je pomembnega, kako, kako delati dobro poezijo, da bo njemu namenil tako obsežno epsko delo. Ne. Potem je uvod, to, kar smo zdaj pogledali, tercine, tako kratke akcijske. In potem pa še zadnji del krst, kjer pa ste videli izjemno obsežno, z več kiticami podprto razmišljanje. Črto Mir je sam, ne more pozabiti tega boja, ne more si opustiti, da je zbežal kot reva iz boja ven ne? in pustil druge, da umrejo, misli na samomor. Ravno mislim, da bo gomilom to preprečilo, in potem seveda sreča z njo. In to traja, in traja, in traja. Tako da celota je kar obsežna. Zdaj smo rekli, romantična pisnitev, to je, je neka povest v verzik, tudi to je čisto v redu, ep, kot, kot sam po sebi, pa to ni. Tukaj imate lepo razlage vsega tega. Tako, posvetili so nekemu čopu, vodu in krst vodu, okoljeni. Tem, na gori, borce, sledi krvavi boji. Mi smo ravno ta pravi odlomek, majhenoter. Nekaj, še pol strani, pa bi dobili celotni uvod. Krste pa veliko obsežnejši za veliko predgodbe. Dejansko gre tudi s časom nazaj. Pokaže, kaj še mlaj bomo imeli prej, kako je bil Črnko v Irvnu zaljubljen, obiskoval jo je sredi Bleškega jezera. Ne? In to je ta ideja, veste. Ki ima neke realne poente, ne? da recimo še danes crkva, kako si napreza. Crkvice sredi Bleškega jezera, najljepši kraj v Sloveniji, um, vredno vsaj na <laughs> razglednicah se kaže kot najljepši, si ne more lastiti, kaj ti predtem je bila sredi Bleškega jezera uh, drugačna stavba, bil je tempel, bogini živijo in tam je postavil črtomir Bogumilo kot neko svečenico, kot duhovnico. Ne, no, um, Bogumila, torej. Pač duhovnik prepečuje črtomirja, v zaključnem delu, čisto na koncu, se da črtomir krstiti. Prvi, je, prvi del je bolj lirski, drugi del je bolj evski. Torej, tukaj ne govorimo o krstu po vodo, torej, krst je lirski, tak je na koncu, voda, ne, ki pa predtem je pa evski. To bote pozorni, meč, ki je ne mogoče zamišljeno napisano, ampak um, to vam. Izvirna dela iz nekih starih, pa tudi vodi dokumentov, da jih težko spremenimo. Torej, krajši del je evropski, to je uvod, medtem ko pa sledi krst s stanicami, vrzeliško, torej, če si različna, ki pa je zelo um, razlečen in ima bolj razmišljanje, bolj lirike, bolj romantično. Uvod je, smo rekli, iz tercina, virižnja rima, tribusična kitica. Um, Zadnjo kitico, no tega je sicer prekinil na tak način, da je podaril njega, ki krije umoritve velike, denke pa krst iz stanc, osnovslična kitica, kdaj tudi otava rim ali oktava, ab, ab, ab in pa cc na koncu. Torej, tako zapleten način rimanja, vers je pa posod enajsterec. In ta stanica je pomembna za ta njegovo notranje opisovanje jutra, ob jezeru, tišina, spominja se preteklosti in tako naprej. Ne? In že sama izbira pomeni, kakšna je vsebinska razlika med vodom in krstom. Tako, tukaj vsi boste pol še prebrali, kaj je pomembnega, krajše imate to v um, samem. Um, Tistih nakupiranih gradivih. Razumete to, ne, da je lik črtumirja. Vliko herojski v uvodu je dobr vodja, da je stvari, tudi demokratičen je to tovarišo, da jim da izbiro. Medtem ko pa v krstu že prava tragika, romantika, zlomljeno srce, žalost, depresija in tako naprej. Podrejsemo vsi življenjski ideali. Torej, ebno to ni, je pa epska zasmova v uvodu. In tukaj imate potem pojasnjeno, epsko, bolj lirski, uvod pa krst, domovinska tema, pa pa česlavizem bi se meni lahko tudi dali. Vedno pa v krst, tukaj sama ideja, je večkega na teže pojasniti in česlavizem. Gre bolj za to, da ljubezen zmaga nad vsem, ljubezen je lahko tudi nadzemeljska, tako verjamem, bo gomila, ljubezen je lahko tudi platonična, ne torej telesna. Ona dva se sicer še zmeraj imate rada, ne, ampak ne morete realno živeti tega, ker sta nuna in duhovnik. Bi lahko danes rekli. Evo, no, zdaj smo pa s tem delom končali. Bomo kar konč, zaključili snemanje.